Spoštovani, cenjeni gostje, dragi obiskovalci, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu in v imenu Stanovanjskega sklada Republike Slovenije. Osnovni cilj Stanovanjskega sklada Republike Slovenije kot izvajalca nacionalne stanovanjske politike je zagotovitev uravnotežene ponudbe primernih stanovanj za vse skupine prebivalstva. Pri vseh lastnih gradnjah želimo končnim uporabnikom stanovanj zagotoviti večjo kakovost bivanja ob razumnih stroških in čim manjšem obremenjevanju okolja. Zato poskušamo v dobro stavbno prakso pri gradnji več stanovanjskih soseskah integrirati vrednote dolgoročnega sozvočja med ekonomskim, ekološkim in socialnim vidikom kakovosti oblikovanja življenjskega okolja. V nadaljevanju bom predstavila že zaključene in nove načrtovane večstanovanjske soseske Stanovanjskega sklada Republike Slovenije, večstanovanjsko sosesko Zeleni gaj na Brdu v Ljubljani, Novo Brdo Ljubljana, te druge večstanovanjske soseske Stanovanjskega sklada na lokacijah v Mariboru, Kranju in Ljubljani. Na lokaciji Brdo v Ljubljani je Stanovanjski sklad revitaliziral degradirano območje stare ljubljanske opekarne Vrhovci in opuščenega glinokopa ter izpolnijo vizijo razvoja večstanovanjske soseske namenjene reševanju stanovanjskega vprašanja številnih družin, mladih in starejših. V prvi fazi Zeleni gaj na Brdu smo zgradili 641 novih stanovanj, od tega 102 najemni stanovanji. Celotna vrednost investicijska je bila 92 milijonov evrov. V drugi fazi, Novo Brdo, pa do leta 2020 načrtujemo v dveh funkcionalnih enotah, E2 in E3, izgradnjo 498 najemnih stanovanj, od tega pa 25 oskrbovanih stanovanj za starejše. Nekaj podatkov o soseski Zeleni gaj na Brdu. Kot sem že omenila, smo zgradili 641 stanovanj. Na ta način smo zagotovili 45 tisoč površin, stanovanjskih površin, 1200 parkirnih mest, vse skupaj na območju velikosti 6,3 hektarja. Pri gradnji smo poskušali zagotoviti kakovostno bivalno okolje, uporabljali smo kakovostne materiale, torej srečamo pečno fasado, lesene fasadne obloge, vidne betone, prezračevane fasade in leseno konstrukcijo. Stanovanja so moderno zasnovanja, svetla, zračna, funkcionalna, soseska je urejena, varna in prijazna. Posebno pozornost smo posvetili tudi zelenem srcu soseske Zeleni gaj na Brdu, funkcionalni enoti F10, kjer smo na območju velikosti cirka 1,6 hektarja zagotovili rekreacijski športni dejavnosti, kjer se v bistvu sreča ta športni duh in družinski utrip soseske. Nekaj podatkov o gradnji. Torej, z gradnjo smo začeli v večjih časovnih obdobjih od leta 2010 do 2017. Prva uporabna dovoljenja za funkcionalne enote F4 pa F5.1 so bila pridobljena v letu 2014. Zadnja pa smo konec leta 2017 pridobili za 4 večstanovanjska objekta v funkcionalni enoti F2 s najemnimi stanovanji. Na območju je sodelovalo 9 glavnih izvajalcev, gradbeno-obrtniško-inštalacijskih del kot glavni izvajalci, poleg njih pa številni podizvajalci, vsaj 150 različnih podjetij. Kljub številnim težavam, 3 stečajem glavnih gradbenih izvajalcev, smo uspeli zaključiti objekte, katere ocenjujemo, da so ustrezne kvalitete in so lahko primer dobre gradbene prakse pri večstanovanjskih objektih. Še nekaj številk. Ugrajeno je bilo okrog 70 tisoč kubikov betona, zgradili smo 50 tisoč kvadratnih metrov fasad, kot sem že rekla, različnih kontaktnih, prezračevanih, s različnimi zaključnimi oblogami, kot so les, opeka, vlaknocementne plošče. Prav tako smo izvedli 15 tisoč kvadratnih metrov ravnih streh, smo ugradili skoraj 520 prefabriciranih sanitarnih kabin, v stanovanja pa čez 3 tisoč vrat in 2500 francoskih oken in vrat.
Pri gradnji smo upoštevali tudi tehnične pogoje v stanovanjski gradnji, TPSG je kot interni priročnik stanovanjskega sklada, kar je dodatno pripomoglo pri zagotavljanju kakovosti vgrajenih materialov in izvedenih del. Znotraj predmetne sosedske zeleni gaj, na Brdu je bil zgrajen tudi objekt, tako imenovana vzorčna hiša, z 52 stanovanji, ki je nekakšna alternativa običajni večstanovanjski arhitekturi. Tu srečamo inovativno zasnovo stavbe, stanovanj ter inovativen izbor materialov. Objekt je kot celota nizkoenergijski, imamo 100% uporabo obnovljivih virov energije, od 52 stanovanj pa imamo 31 pasivnih stanovanj s PHPP izkaznico in energetski kazalnik razred A2. Uporabno dovoljenje je bilo pridobljeno v letu 2016, vrednost geoid del pa je 7,3 milijona evrov. V letih 2016 in 2017 na isti lokaciji, torej večstanovanjski sosedski zeleni gaj na Brdu, je potekala tudi gradnja najemnih stanovanj, za katere smo v decembru 2017 pridobili tudi uporabno dovoljenje. Gre za pozidavo, ki ob dvema štiri večstanovanjska objekta z 102 stanovanji in 205 parkirnimi mesti v garaži objektov. Vsa stanovanja so bila oddana na javnem razpisu za oddajo stanovanj. Prve vselitve so začele že v februarju tega leta, zdaj pa lahko s ponosom povem, da zaključujemo vselitve vseh najemnikov v nova najemna stanovanja. Pri funkcionalni enoti F2 ocenjujemo, da gre za objekte, katere odlikuje racionalna in kakovostna gradnja, imamo funkcionalne tlorise ter energijski kazalnik B1 in dovedeno energijo za delovanje, primarno energijo za delovanje stavbe, ki izpolnjuje pogoje skoraj nič energijskih objektov. Imamo v celotni sosedski so zastopljena le tri tlorisa stanovanj, in sicer dvosobna, trisobna in štirisobna z površinami 48, 64 in 80 kvadratnih metrov. Kot sem že povedala, smo veseli, da zaključujemo z vselitvami najemnikov na podlagi javnega razpisa za oddajo stanovanj. V najem je bilo dodeljenih vseh 102 stanovanji, za katere je bil izražen velik interes. Še poudarila bi, da prav na tem projektu, torej v funkcionalni enoti F2, izvajamo pilotni projekt, kjer uvajamo BIM modul Facility Managementa, ker v bistvu pomeni, da pripravljamo računalniško informacijsko platformo za upravljanje in vzdrževanje objektov, kar je še posebej pomembno z vidika dobrega gospodarjenja s najemnimi stanovanji v lasti Stanovanjskega sklada Republike Slovenije. Stanovanjski sklad izvaja aktivnosti na lastnih investicijah, gradnje najemnih stanovanj in novih večstanovanjskih sosesk na večjih lokacijah. Tako do leta 2020 načrtujemo izgradnjo do 1000 novih najemnih stanovanj, katerih vrednost investicij ocenjujemo 125 milijonov evrov. Kot je bilo že uvodoma izpostavljeno, ob lokaciji oziroma večstanovanjski sosedski zeleni gaj na Brdu razvijamo projekt nove večstanovanjske sosedske Novo Brdo, kjer bomo zagotovili do 500 najemnih stanovanj, od tega pa 25 oskrbovanih stanovanj za starejše. Na osnovi javnega, odprtega, anonimnega, urbanističnega in arhitekturnega natečaja smo pridobili rešitve, na osnovi katerih je bil že konec leta 2017 sprejet občinski prostorski podrobni načrt. Projekt je v fazi projektiranja in pridobivanja gradbenega dovoljenja. Z gradnjo nameravamo začeti že v poletnih mesecih leta, tekočega leta, zaključek gradnje pa predvidevamo nekje konec leta 2020, ko bi potekale tudi prve vselitve. Vrednost investicije pa ocenjujemo na 67 milijonov evrov. Še nekaj posebnosti pri tem projektu, izvajamo BIM modeliranje projekta za izvedbo, izvajamo LCC analize, torej stroške stavbe v celotnem življenjskem ciklu v vseh fazah projektiranja, energetski kazalnik pa je razred B1. Na lokaciji
v mestu Maribor med Kamenškovo in Šarhovo cesto pa se razvija nova soseska pod Pekarsko gorco za pridobitev do 370 najemnih stanovanj, od tega pa v prvi fazi nameravamo zgraditi 210 najemnih stanovanj. Projekt je prav tako v fazi priprave projektne dokumentacije, zgradnjo pa nameravamo začeti v letu 2019. Vrednost investicije gradnje je pa 38 milijonov oziroma za prvo fazo 27,6 milijonov evrov. Pri projektiranju smo uvedli BIM modeliranje v vseh fazah projekta, prav tako zahtevamo LCC analizo, torej stroške stavbe v življenjskem ciklu v vseh fazah projektiranja. Pri projektiranju in izvedbi pa bomo integrirali tudi komponente danes že večkrat omenjenega trajnostnega vidika gradnje večstanovanjskih sosesk. Na lokaciji v Ljubljani na Gerbičevi ulici pa v okviru pilotnega projekta, ki ga izvajamo na podlagi rezolucije nacionalnega stanovanjskega programa, nastaja nova soseska skupno za mlade, Gerbičeva, za pridobitev do 110 stanovanjskih enot, namenjenih bivalni osamosvojitvi mladih od 18. do dopolnjenega 29. leta starosti. V objektu je predviden tudi medgeneracijski center. Tudi pri tem projektu uvajamo BIM modeliranje v vseh fazah projekta in želimo integrirati elemente trajnostne gradnje. Objekt je etažnosti 5+3 in ga tvorijo bivanjske enote dveh tipologij za enega ali dva skupna uporabnika. Na lokaciji v mestu Kranj pa med Savsko cesto in reko Savo nastaja pa nova soseska ob Savi za pridobitev do 240 najemnih stanovanj, od tega pa v prvi fazi 180 najemnih stanovanj, predviden je tudi objekt s 25 oskrbovanimi stanovanji. Projekt je v fazi izdelave občinskega podrobnega prostorskega akta. Ključno vlogo pri razvoju projekta ima tudi mestna občina Kranj. Ob pogoju sprejetja OPPN ter istočasne izvedbe komunalnega opremljanja območja strani mestne občine Kranj je načrtovani začetek gradnje prve faze v letu 2019. Kot sem že omenila, pri vseh novih investicijah v projektni nalogi pač zahtevamo določene komponente vezano za trajnostni vidik gradnje večstanovanjskih sosesk in sicer interdisciplinarno sodelovanje vseh projektantov in ekspertov od idejne zasnove do zaključka projekta, vključno z uporabo objektov, uporabo trajnostnih materialov, ekonomično in enostavno izvedbo ter kasnejše vzdrževanje objekta, učinkovito rabo zemljišč, učinkovito rabo energije, rabo obnovljivih virov energije, prav tako racionalno rabo naravnih in neobnovljivih virov, obvladljivost direktnih in indirektnih stroškov uporabe objekta ter doseganje večjega udobja bivanja, torej akustično in vizualno udobje, kvaliteta zraka, osončenost, kvalitetno prezračevanje, odsotnost zdravju nevarnih substanc v ugrajenih materialih. Naj zaključim, da smo na stanovanjskem skladu ponosni, da smo in da bomo še naprej gradili nove večstanovanjske soseske in tako omogočili nadaljnje reševanje stanovanjskega vprašanja, predvsem z dostopnim najemom za različne strukture prebivalstva. Tako bomo do leta 2020 zagotovili s lastno gradnjo do 1000 novih najemnih stanovanj, tako za mlade, družine kot tudi starejše. Da zaključim. Ljudje smo različni. Pravice imamo enake. Možnosti za pridobitev primernega stanovanja so ustavna pravica vseh državljank in državljanov Republike Slovenije. Ni pomembno, ali smo stari ali mladi, podjetni ali potrebni pomoči, pravico imamo, da si ustvarimo lasten dom. Kakovost življenja se začne tam, kjer smo doma. Ker ima vsak dovolj prostora zase, in kjer ga je ravno prav, tudi takrat, ko smo vsi skupaj. Ker ne razmišljamo, ali so prostori dovolj varni za otroke, dovolj zdravi za najstarejše, dovolj naši za občutek domačnosti. Hvala lepa.